Will you put your hands down? Put your hand up, play! Jo, Marko, živo pozdravljen, kako gre, lep pozdrav Celje. Zdravo Matej, odlično sem, hvala ti, še sonček se je malo prikazal in super. Dej, res, sonček se je prikazal, se pravi, morda bo celo konec te, slišal sem že za polarno zimo, nisem pa še slišal za polarno pomlad, oziroma malo bomo imeli tukaj polarno poletje, res ne vem, kaj je letos za tem vremenom, tako da je prav novica vredna omembe, če se sonček malo pokaže. Res je, včasih se sprašujem, če sem prespal poletje in se zbudil v novembru s takšnim vremenom, ampak okej, gremo na tekmo. Gremo na tekmo. Preden pa gremo na tekmo, analizo tekme, samo na hitro, če lahko seveda všečkate tale posnetek na našem Sportinfo.si YouTube kanalu, če ga lahko všečkate tudi na naših SoundCloud in iTunes platformah, če se lahko naročite na vseh teh platformah in seveda, če lahko na YouTubeu, poleg tega, da se naročite, če lahko zraven kliknete tudi tisti zvonček, ki vas bo obvestil o vsakem novem podcastu. Sedaj med temi tekmami bomo redni, tako kot sem dejal, Marko, podcasti z različnimi sogovorniki bodo objavljeni večkrat, več analiz, tudi več pogovorov do konca sezone, potem pa seveda pestro poletje, prestopni roki, tudi reprezentanca, nogometna in košarkarska, obe prideta na program našega podcasta. Zdaj pa, da ne bo izgubljala časa, veliki finale NBA lige se je začel, Toronto, Golden State Warriors, branilci naslova. Midva sva že posnela en napovednik, ne samo finalne serije, temveč sva v tistem podcastu, ki je bil objavljen včeraj, spregovorila tudi o najboljših igralcih končnice, najboljših igralcih lige, Kawhi Leonard, Kevin Durant, Steph Curry, kaj pomeni poškodba Kevina Duranta za Golden State, ali bo Kawhi ostal, vse mogoče stvari obeh moštvih, tudi o ostalih moštvih vzhodne in zahodne konference, s katerimi so se spoprijeli Warriors in Raptorsi na poti do finala. Tudi o tem smo več spregovorili, zato ste seveda vabljeni k poslušanju tistega podcasta, če tega še niste storili, ali pa ga lahko poslušate po tejle analizi. To je to, Marko, administrativne zadeve, a greva kar veselo na delo? Ja, greva, ne? Greva, ja. Drake je sinoči slavil zmago, veliko zmago nad Golden State Warriorsi. Verjetno jo je slavil celo bolj kot igralci. Zakaj začenjam z Drakeom? Seveda se malo hecam, ampak je zabavno, da je seveda v ameriških medijih Drake postal tako velika topika zaradi svojega zbadanja nasprotnih igralcev v serijah proti Milwaukeeju, proti Sixersom. Vse mogoče stvari počne v parketu, samo mirno ne sedi in gleda tekme, zajebava, podjebava in nadjebava vse mogoče nasprotne igralce v stilu slavnega Spikea Leeja, znanega navijača New York Knicksov, ki prav tako kot Drake sedijo v parketu in zbada. Spike Lee to počne že desetletja, nasprotne igralce. In to lahko počne, ker sta seveda slavna, lahko to počneta na način, ki seveda ni dovoljen drugim navadnim navijačem, tudi tistim v parketu. A se spomniš, Marko, ko je en otrok rahlo se dotaknil Westbrooka, mislim, da na tekmi z Denverjem 2 meseca nazaj, 3 mesece pred začetkom končnice še v rednem delu, in kakšen škandal je to postal in kako se takoj začelo govoriti o tem, kako si navijači preveč dovolijo. Zdaj, če si navijač, pa ti je ime Drake. Če si navijač in ti je ime Drake, lahko celo malo pomasiraš trenerja svojega moštva, ne? In zaradi tega je Drake postal taka tema tiskovnih konferenc. Novinarji sprašujejo igralce Golden Statea, kako boste pa se spopadli z Drakeom oziroma z faktorjem Drakea in njegovim podjebavanjem ob parketu. Je bilo eno izmed vprašanj, ki so ga novinarji več ali manj redno namenjali igralcem Golden State Warriorsov. Matej, Green je pred serijo rekel, Drake ne zna podajati, Drake ne zna metati na koš. On ni noben faktor v tej seriji. Zna pa se zelo dobro izogibati igralcem, ki letijo v njega.
Ja, to bo mogel verjetno še večkrat v tej seriji narediti. Imam občutek, da bo do žog letelo proti njemu, po nesreči v navednicah Golden Stateovih žog in bo Draymond verjetno stekel za kakšno od teh žog in pristal ne ravno v naročju Drakea, ampak direkt v center ga bo zadev. Skoraj da je že prišlo do kontakta na tej zadnji tekmi. Zanimivo je, ko omenjaš recimo Draymonda Greena in njegove izjave o Drakeu, ker Drake je namreč dober prijatelj ne samo Kevina Duranta, temveč tudi Stepa Curryja. Celo eden izmed njegovih najbolj znanih komadov je namenjen Stepu Curryju. V dostih komadih ima razne linije, ampak 0 to 100 zagotovo dosti poslušalcev pozna. They cooking with the sauce, Chef Curry with the shot. A ni tako, Marko? Ja, točno tako. Ampak glede na to, da toliko govorimo o Drakeu, koliko točk in skokov in podaj pa je dal, očitno je bil glavni igralec tekme, ali kako? Glede na to, da se je Draymond po tekmi ustavil pri Drakeu in mu namenil nekaj ostrih besed, oziroma ste si izmenjali nekaj opazk, mislim, ne vem, je očitno Draymond kljub temu, da je dejal, da Drake ni nobenih koše dal, ni obrambe igral, ni kaj še, ni žoge podajal, nič od tega ni naredil, nič od tega ne zna. Ne vem, zakaj se je pol po tekmi z njim pogovarjal, oziroma z njim že spet podjebaval, če uporabim kar ta izraz, da ne bom iskal bolj primernih besed. Konec koncev je podcast, ampak ko že govorijo o rapu in košarkarjih, zadnjič sem slišal en nov komad Beast Coasta, enega znanega rap kolektiva iz New Yorka, in moram reči, da ta Step Curry with the shot ni tako dober vers kot I'm on my Luka Doncic, young boy like Luka Doncic. A si tega slišal? Ne, tega nisem slišal. Zdaj še o Donciću repajo, kako? Young boy like Luka Doncic, big league, I'm up, I'm wildin'. PE, my bros, my partners. I guess we're all gonna be on our Luka Doncic soon. Ampak ok, Marko, dovolj te zajbancije najne. Dajmo začeti statistiko. Pravijo, da statistika je kot bikini, tisto, kar je najbolj pomembno, skrije, ampak dajmo kljub temu začeti s tisto statistiko in pogledati, kaj bo razkrila, pa potem predebatirati o drugih stvareh, ki jih morda ta statistika ni razkrila. Tista prva stvar, ki je meni padla v oči, je to, da tekmo so odločile prve peterke. Druga peterka Golden State je bila za 11 točk boljša od druge peterke Toronta, medtem ko prva peterka Toronta je bila za 20 točk boljša od prve peterke Golden State. Pravzaprav Toronto nima globoke klopi, igra samo 7 igralci, pravzaprav samo 6. 6 igralcev igra več kot 30 minut. Fred VanVleet s klopi, tisti, ki sva ga že zadnjič omenila, igral je več kot 33 minut na tej tekmi, potem še s klopi Ibaka 17 minut in tudi Warriorsi niso se zanašali na njihovo klop močno. Nekaj minut so namenili Cousinsu, ki se je vrnil, ki ga midva recimo nisva v najnem napovediku skoraj da nič omenjala, ker tudi je težko pričakovati, da bo nek faktor po tako dolgi pauzi, tudi če se vrne, če je sedaj že zdrav, je preprosto verjetno bil odsoten predolgo časa, da bi lahko bil že kondicijsko na tako pomembni tekmi nek konkreten faktor, ampak Looney, Livingston sta bila tista, ki sta igrala, recimo nihče, poleg teh dveh, tudi pri Golden Stateu ni igral več kot 10 minut. Tako da starteri so tisti, ki so odločili tekmo. Na koncu sicer Golden State je tekmo končal z več skoki, tudi z več podajami. 3 skoki več, 4 podaje več, 2 skoka več v napadu. Dosegli so tudi več točk po osvojenih skokih v napadu. Skoraj da 2-krat toliko točk kot Toronto, 20-9 je bilo v točkah po osvojenem skoku po napadu, vendar tukaj se je nekje njihova zgodba v napadu končala, vsaj kar se tiče uspešnosti napram Torontu, namreč Toronto je imel precej bolj uspešen met iz igre, bolj uspešni so bili pri metu za 3 in pa tisto, kar je morda celo ključno, dosegli so precej več točk iz protinapadov. 24 točk so dosegli iz protinapadov, kar je na taki tekmi, tako pomembni tekmi, kjer se seveda igrajo trde obrambe, zelo velika številka. In pa tisto, kar je tudi pomembno, ne samo, da je bil Toronto bolj uspešen pri metih iz razdalje, bolje zadeval trojke,
Toronto je dosegel tudi več točk iz neposredne bližine obroča, iz rakete so dosegli 40 točk, Golden State pa 32. Pa Marko, mogoče zanimiva stvar, tukaj je še 17 izgubljenih žog Golden Statea, tukaj govoriva pa morda že obrambi, ne samo napadu, obrambi Toronta, ki pa svojo midva omenjala že v najinem napovedniku in je bila ena izmed tistih topik, ki sva ji namenila več časa. Ja, Matej, obramba Toronta je bila res na visokem nivoju. V podcastu, ki smo ga objavili včeraj, sem rekel, da ste mi bili do sedaj najboljši obrambi proti Golden Stateu prikazani strani Houstona in Oklahome. Torontova je šla še stopničko dlje, seveda z razlogom, kajti v prvi postavi so sami obrambni specialisti. Kyle Lowry in Danny Green sta že bila izbrana v najboljšo obrambno peterko. Serge Ibaka, ki prihaja s klopi, je eden najboljših blokerjev lige. Marc Gasol in Kawhi Leonard sta bila izbrana za najboljša obrambna igralca lige in Pascal Siakam je v bistvu svojo kariero začel kot obrambni specialist in se šele to sezono toliko zboljšal v napadu. Tako da temelji za odlično obrambo so tukaj, seveda pa ni dovolj pomembno samo dobro braniti, ampak tudi pametno braniti. Eden izmed najbolj pronicljivih novinarjev, Zach Love, je opisal obrambo, ki bi lahko škodovala Golden Stateu, kot takšno, ki bi mogla vedeti, kdaj priprijemati, kdaj se držati svojega igralca, kdaj pomagati, kdaj ne pomagati. In predvsem tukaj mislim, da je Torontova obramba za en nivo višja od vseh ostalih. Če se spomniš, že takoj prva akcija Curryja in Draymonda Greena, to je pick and roll, ki je umoril že Portland in 600 tekmo v Houstonu, se je končala z ukradeno žogo Lowryja. Green je namreč izgubil takrat prvo svojo žogo in do konca tekme kar 6, Curry 3, Iguodala in Thompson po 2. In prva peterka je, kar se tiče izgubljenih žog in kroženja žoge v napadu, bila res slaba proti Torontovi obrambi. Kar se tiče obrambnih igralcev, pa nisem še omenil Van Vlieta. Curry je dosegel le 2 točke v 29 napadih, ko je bil zanj zadolžen Van Vliet. V zadnji četrtini pa je Nick Nurse potegnil res odlično potezo, ko je Siakama dal na Klay Thompsona in s tem preprečil Kleju, da bi se z nekaj zadetimi koši razigral in preobrnil rezultat. Ja, Van Vlieta sem tudi jaz že prej omenil in tudi v zadnjem podcastu so ga omenili kot tisti jeziček na tehnici, recimo proti Milwaukeeju je na 3 tekmah pravzaprav on bil tisti, ki je v napadu prelomil, čeprav je serijo začel zelo slabo, jo je potem na zadnjih teh tekmah odigral odlično in bil pravzaprav tisti jeziček na tehnici in podobno tudi zdaj na tej tekmi tam malce manj kot 4 minute pred koncem je zadev tisti izjemno pomemben koš pri 10 točkah razlike. Če bi recimo takrat obranil Golden State tisti napad, zadev trojko, mogoče bi prišli tam na 7 točk, skoraj 4 minute pred koncem, malce manj, 3,5 minute pred koncem, to je tekma še povsem odprta. Van Vliet je pa zadev tisti težak met od table ob zvoku sirene, na 12 točk so šli, nekako se je zdelo, da je Toronto nekako prelomil nasprotnika, zlomil moralo. Predvsem se zdi, da je na njihovo psiho tisti met precej vplival in da nekako je v tistem trenutku postalo jasno, da nimajo več resnih šans za zmago. Seveda se ne moreva ogniti temu, da ne bi omenila Siakama, ti si zdaj govoril o obrambi. Obramba Toronta je elitna, tako kot si sam dejal, na vseh položajih imajo elitne obrambne igralce, ki so bili svoje čase ali so pa še vedno top 3 obrambni igralci na svojem položaju ali pa ne samo top 3, temveč kar top 1, kar najboljši obrambni igralci na njihovih položajih. V napadu je bil pa verjetno Siakam tokrat tisti glavni igralec, neverjetno, kar zagotovo glede na to, da je v 40 minutah dosegal 32 točk ob metu 14-17. 83% met iz igre, 67% za 3, 2-3 za 3, 100% je bil pri prostih metih, na koncu je imel skoraj 90% true shooting, torej skupni odstotek prostih metov, trojk in meta iz igre, res neverjetno učinkovita tekma.
Tudi Marc Gasol je takoj na začetku zadev 2 pomembni trojki, s tem malce razširil obrambo Golden Statea, malce povlekel igralce ven, niso vedeli obrambni igralci, na koga bi se lahko skoncentrirali. Nevarnost na črti za 3 je bila na pravzaprav vseh položajih. Kawhi je zadeval 50% na koncu, 3-6, Pascal sva rekla 2-3, Marc Gasol 50%, 2 od 4 trojk zadev, Danny Green 43, 3 od 7 trojk. Tukaj, Matej, bi te samo stavil in povedal eno zanimivost o Danny Greenu. V seriji proti Milwaukeeju je res katastrofalno metal za 3 in zato ga tudi Nick Nurse ni mogel dosti časa obdržati na igrišču. Zelo dobro ga je nadomestil Powell iz klopi, ki pa ni tako dobre v obrambi kot Green. Green je v 5. tekmi igral 16 minut in v 6. 14. V prvi tekmi finala pa je igral toliko kot skupaj v obeh prejšnjih tekmah. Zadev je 3 trojke, v celi seriji proti Milwaukeeju pa samo 4. In ta njegova natančnost, spet najdena natančnost za 3, je dala novo opcijo Nursu in če bo še tako naprej zadeval, se res težko piše Golden Stateu. Ja, ne samo novo opcijo, staro opcijo, ki je začela igrati tako, kot je pravzaprav sposobna in seveda na zunanjih položajih, ko vsi igralci zadevajo trojke skupaj s centrom, potem praktično za tak napad ni obrambe, kljub temu, da seveda so dobro zaustavili Golden State Warriorsi Kawhija Leonarda. Kawhi Leonard na koncu verjetno celo najslabša predstava, vsaj kar se tiče meta, učinkovitosti. V končnici na koncu je zadev 5 od 14 metov iz igre, ko govorimo o skupnem metu, za 3 je bil precej bolj uspešen, kot sem dejal. 23 točk na koncu, 8 skokov, 5 podaj, več podaj kot ponovadi pri Kawhiju Leonardu, pa zato, ker so ga precej podvajali. To je bila taktika Golden Statea. Ravno to, kar sva pa zdajle izpostavila, trojke Toronta, ko so igralci Golden Statea podvajali Kawhija, so njegovi soigralci zadevali trojke. Je žoga zaokrožila in odprt igralec je zadev trojko. Tega pa ni bilo na drugi strani pri Golden Stateu. To pa smo pogrešali pri Golden Stateu, ko so recimo igralci Toronta podvajali Stepa Curryja, njegovi soigralci z izjemo Klaya Thompsona niso zadeli nobene trojke. Vsaj v prvi peterki Andre Iguodala, Draymond Green in tudi Jordan Bell na tekmi niso zadeli nobene trojke. S klopi sta McKinney in Jerebko sicer zadela vsak po 2 trojki, vendar igrala skoraj da nič, predvsem zaradi obrambnih mismatchov, pomanjkljivosti v obrambi in premalo kreacije. Za njih je treba skreirati mete in preprosto niso imeli dovolj kreatorjev. In tukaj zdaj prideva do točke, o kateri smo pa tudi dosti govorila v zadnjem podcastu, o tisti topiki, ki je zadnje dni, seveda pred začetkom finala, bila ena izmed tistih glavnih pogovornih točk. A je Golden State res boljši brez Kevina Duranta? Midva sva rekla, sva se strinjala, niso boljši, igrajo drugače, igrajo bolj kolektivno, morda celo lepše na oko, ampak niso pa boljši. In tisto, kar jaz bom zdaj še enkrat ponovil, kar sem že v mnogih podcastih rekel in kar mislim, da tudi ta tekma pokazala, Steph Curry je najbolj pomemben igralec Golden State Warriorsov, Kevin Durant je pa najboljši igralec Golden State Warriorsov. In sinoči so pogrešali enega takega strelca, so pogrešali koše, so pogrešali še eno opcijo v napadu, ki bi lahko kaj zadela, namreč Draymond Green in Andre Iguodala sta bila povsem mrzla. Ne samo pri trojkah, vendar tudi pri metu iz igre sta bila izjemno neuspešna, izjemno neučinkovita. In če imaš samo 2 razpoložena strelca, ostrostrelca v prvi peterki in 3 igralce, ki ne morejo zadeti iz razdalje, potem lahko tak napad dosti lažje zaustaviš, se lahko precej bolje skoncentriraš na tistih, ki so nevarni, se pravi na Stepu Curryju in Clayu Thompsonu, in to je Toronto odlično počel. Res obrambo njegovo sva izpostavljala že pred finalom, zaradi tega, ker elitni obrambni igralci na vseh položajih vejo, kdaj prebijati bloke, vejo, kdaj prevzemati, vejo, kdaj iti pod blokom. Marc Gasol ni hiter, ni eksploziven, ni skočen, pa je kljub temu še vedno brani pick and roll 100-krat bolje kot recimo kakšen atletski frik, kot je Hassan Whiteside. In to je tisto, kar je meni vedno všeč pri košarki, glava. Glava je pogosto bolj pomembna kot atletske predispozicije, ne samo v napadu,
tudi v obrambi in to recimo tak igralec kot je Marc Gasol odlično demonstrira, odlično kaže. Matej, ko že govoriš o Gasolu, sem hotel samo še nekaj dodati. Res me je presenetil oziroma očaral, kako se on obnaša v pick and roll igri, kako jo brani. Namreč s pick and roll igro so Golden State tako Clinta Capello kot Rudyja Gobera vse takšne centre obračali po mili volji, Gasola pa ne morejo tudi zato, ker so okoli njega stalno tako dobri obrambni igralci, ki mu lahko vsak hip pomagajo. In ker je Gasol tako pameten, ravno to je dober primer, Gobert, izjemen atlet, izjemno gibljiv, izjemno visok igralec, Clint Capela, prav tako neprimerno boljši atlet kot Gasol, ampak oba so Golden State Warriorsi odpihnili iz parketa v rednem delu sezone ali pa v končnici, ker preprosto Gasol ima v glavi tisto, kar one dva nimata. In če smo pri obrambi in pri Durantu, kot sva rekla že včeraj v včerajšnjem podcastu, Durant ne samo, da pomaga v napadu, tudi odličen je v obrambi in zato bi verjetno res držala tista, ki smo jo povedali včeraj, da je Golden State odlična ekipa, za Duranto pa nepremagljiva. Tako, če samo gledamo recimo konkretno to tekmo, Golden State je izgubil ogromno žog, niso zadevali odprtih metov. Na drugi strani je Siakam odigral življenjsko tekmo, do sedaj nedvomno tekmo kariere. Pa je še vedno recimo na koncu Golden State do tistih, se pravi, tisti Van Vlietov metih je verjetno prelomil na koncu, ampak so bili v igri do zadnjih minut. Ja, Matej, Golden Stateov problem proti Torontu je ta, da ima preveč igralcev, še predvsem sklopi, ki lahko zadevajo, pa ne igrajo obrambe, ali pa igrajo obrambo, pa ne zadevajo za 3. Toronto ima 7, tudi 8 igralcev, ki igrajo odlično obrambo in znajo odlično ali pa vsaj dobro zadevati za 3. In takšnih igralcev Golden Stateu manjka, že samo z Durantom bi lahko pokrili velik del te kvote, ki je manjkala danes Warriorsom. Kljub temu, da Duranta ni bilo, moja poanta je samo to, da so bili na koncu vendarle še vedno blizu in kljub tej uvodni bi celo rekel, da to je bila nujna zmaga za Toronto. Mislim, da morajo zmagati tudi na drugi tekmi, če želijo računati na neko končno zmago, če želijo računati na prstan, na naslov prvaka na koncu. Mislim, da morajo zmagati prve 2 domači tekmi. Mislim, da če se slučajno zgodi, da bi Golden State zmagal drugo tekmo, naredil break, odšel z 1-1 izidom domov na 2 tekmi, mislim, da bi to lahko že pomenilo poraz. Ampak ja, mislim, da tukaj nimava kaj za dodajati pri Durantu. Rekla so, da bo zanimivo videti, ko se bo vrnil, če se bo vrnil, kako se bo igra spremenila in če se bo vrnil, potem verjetno Toronto nima velikih možnosti za končno zmago. Brez njega so pa premagljivi. Jaz še vedno mislim, to moram povedati, glede na to, da sem napovedal v tem včerajšnjem napovedniku, da bo Golden State na koncu slavil, ne glede na to, ali se Durant vrne. Še vedno mislim, da bo Golden State na koncu slavil, še vedno mislim, da so odigrali zelo slabo, predvsem že spet Iguodala, Green, tudi nekateri roleplayeri bi lahko malce bolje naredili, so veliko nespametnih napak, grešili odprte mete. Slaba obramba v tranziciji, predvsem recimo površna obramba v tranziciji in površna igra na trenutke tudi v napadu. Mislim, da lahko igrajo dosti bolje in glede na to, da so igrali relativno slabo in bili na koncu še tako blizu, mislim, da je to na neki način celo neke vrste pozitiven znak. Ja, no, če se pa Durant vrne, ja, potem pa dejansko mislim, da bi bil game over. Čeprav vedno po takih poškodbah se vrniti je težko spekulirati, ampak ravno to, kar si ti zdaj izpostavil, Marko, še en strelec, samo še en strelec, ki lahko še v obrambi koga pokrije, za razliko od nekaterih roleplayerjev Golden Statea, ki niso letos tako globoki, z Durantom niso tako globoki, kot so bili pri prvem prstanu, ampak samo Durant bi moral biti že dovolj, Marko. Ja, res je, še posebej zato, ker se bo verjetno Steve Kerr s svojim moštvom zelo dobro pripravil na obrambne taktike Toronta. Verjetno bo tudi zelo dobro obrambno taktiko pripravil za Siakama in malo drugače čuval Leonarda. Ne smemo pozabiti, da se je Iguodala spet lažje poškodoval, on sicer pravi, da bo do druge tekme nared.
Ja, Marko, nared bova pa tudi midva za naslednje podcaste, nedvomno še za kakšnega v tej seriji bomo še videli po vsaki finalni tekmi, ne spreglejte naše analize, ne vemo še v kakšni zasedbi, ampak zagotovo se pa midva tudi še slišiva in bova seveda premlela, predebatirala, preanalizirala. Vse skupaj bi zdaj še kaj dodal ali sem mogoče še kaj pozabila, Marko? Matej, mislim, da sva kar dobro analizirala to tekmo in podala eno takšno celovito predstavo našim poslušalcem in moram povedati, da se zelo veselim druge tekme in upam, da se tudi takrat slišiva. Ja, nedvomno se slišiva, jaz grem zdaj malo odplavati, potem bom pa tole z Editom in čim prej ponudil našim poslušalcem v poslušanje. Midva se pa tako kot sem dejal, se slišiva, lepo se mej zdaj čez vikend in o priliki zopet, Marko, nov podcast. Tako je, hvala ti in se slišiva. Adijo. Ajde, čau.